Pobuda za trg novomeške pomladi. V tej stavbi hiša Kranjske čebele. Film o kočevskih Nemcih. Dober večer. V Novem mestu bodo prihodnje leto obeležili 100. obletnico kulturno-umetniške manifestacije, znane pod imenom Novomeška pomlad, ki se je jeseni 1920 odvila na več mestih, med drugim v Vindešerjevi gostilni v Kandiji. V društvu Novo mesto zato predlagajo, da se v spomin na ta enkratni kulturni in umetniški dogodek pristopi k prenovi kandijskega križišča v trg Novomeške pomladi, in postavitvi skupinske kiparske figuralne kompozicije tvorcev tega kulturnega dogodka. Svojo pobudo so že naslovili na občino. Po besedah predsednika društva Tomaža Goloba je bila projektna dokumentacija za obnovo kandijskega križišča izdelana že v sklopu celovite prenove osrednjih odprtih javnih površin v novomeškem mestnem jedru. Tukaj gre v bistvu za oblikovanje novega ambijenta, ki ne bi posegalo v samo cestišče oziroma v samo križišče na vezavi z Kandijskim mostom, temveč v preureditev, bi rekel, pred leti neprimerno urejene zelenice oziroma tega prostora ob cestišču. Kjer od leta 2012 stoji kip Leona Štuklja. Ustvariti želijo južna vstopna vrata v mestno jedro, nadaljuje. Če vemo, da je Marjan Mušič o prenovi mestnega jedra od letih 50 do 53 oblikoval severna vrata v območju današnje knjižnice, jih tudi zelo likovno in spomeniško veliko bogato opremil in to še danes velja za enega najlepših mestnih ambientov v Sloveniji, da bi pendant temu pa seveda na južni vstopni točki ustvaril seveda novo, kvalitetno, likovno in arhitekturno vstopno točko. Na novo urejenem trgu je predvidena skupinska skulptura vseh ključnih protagonistov novomeške pomladi, od Božidarja Jakca, Antona Podbevška do Mirana Jarca, Leona Štuklja in drugih. Kot pravi Golob, so dali pobudo dovolj zgodaj, da bi jo lahko umestili v letošnji rebalans proračuna. Pobuda o ureditvi trga v Kandi je že kar nekaj let stara, bila je vključena tudi v konzervatorski načrt in kasneje v arhitekturni natečaj. In tako imamo tudi že izdelano rešitev za prenovo kandijskega trga. Občinski svet je tudi že določil prioritetno listo načrtov, ki jih izvajamo v našem urbanem okolju. Izvedbeni načrt nadaljuje, predvideva najprej dokončanje glavnega trga in Rozmanove ulice, ko bodo na voljo sredstva iz nove finančne perspektive, pa se bodo lahko pogovarjali o ureditvi kandijskega križišča. Vsekakor pa bodo na primeren način obeležili stoletnico novomeške pomladi, dodaja. Zdravstveni dom Sevnica je eden tistih, ki jih je zdravstvena politika z organizacijo nujne medicinske pomoči pustila na cedilu. Predviden satelitski center še ni polno zaživel. Po drugi strani pridobivajo nove programe, kot so Regijski center za duševno zdravje ter specialistične ambulante in zaradi pomankanja prostora tečejo priprave za gradnjo novega nadstropja. Ni jim še uspelo popolnoma ločiti družinske pomoči od urgence, saj se Sevnice zaradi oddaljenosti od bolnišnic mladi zdravniki izogibajo, za tujce pa je prepreka jezik. Rešitev bodo v tem tednu iskali na sestanku na Ministrstvu za zdravje, je povedala direktorica zdravstvenega doma Sevnica. Mi se zauzemamo za to, da urgenco prevzame država in da bo za vse državljane enaka dostopnost in enaka strokovna obravnava. Ne pa, da je to odvisno od direktorja zdravstvenega doma in strokovnega vodja, ki ima veliko nalogo to organizirati. Veliko škode pacijentom na podeželju lahko prinese tudi zahteva Levice po ukinitvi zaposlovanja specialistov s podjemnimi pogodbami izven matičnih ustanov. Na tak način je Sevniški zdravstveni dom zadnje desetletje širil nabor specialističnih ambulant. Odločanje, kaj še približati pacijentu, naj ostane v domeni direktorju zdravstvenih zavodov s potrditvijo sveta zavoda, je stališče stroke. V Sevnici so konec leta s podjemno pogodbo dobili dermatologa. In tako smo pridobili 20% državnega programa in zdaj še regijsko nam je ZZZS dodelil še 20%. Torej pričakujemo, da bomo v februarju v redni delovni čas za 4 ure zaposlili specialista.
V zdravstvenem domu je zdaj možno narediti tudi kardiološki pregled. To pa smo pridobili s 1.1. 30% programa, ki deluje v četrtkih in res imamo polno že za mesec marec, tako da naročamo za april. Širitev dejavnosti kliče po dodatnih prostorih. Predvidoma čez dobro leto bo zdravstveni dom zrasel za eno nadstropje. Zanimajo se še za prostore v pritličju sosednjega poslovno-trgovskega objekta, je povedala Tomšičeva. V Višnji Gori nameravajo do leta 2021 stavbo nekdanje šole povsem prenoviti in v njej odpreti hišo Kranjske čebele ter z njo nadaljevati lani začeto čebelarsko zgodbo. Občina je pri tem združila moči s Čebelarsko zvezo Slovenije, računa pa tudi na posluh pristojnih ministrstev. Včeraj se je ivanški župan Dušan Strnad sestal z državnim sekretarjem na kmetijskem ministrstvu Jožetom Podgorškom. Hiša Kranjske čebele bo v treh nadstropjih združevala različne vsebine, vse povezane s Kranjsko čebelo. V prvem nadstropju bo tisto najbolj atraktivno, modern interaktivni muzej o Kranjski sivki pod streho oziroma v drugem nadstropju pa bodo prenočitvene kapacitete. Gradbena dela naj bi po Strnadovi oceni stala približno 1,5 milijona, še približno 500,000 pa bo treba odšteti za vsebinski del. Gre za izjemno promocijo naše države, sploh v letu 2021 je dejal Podgoršek, saj bomo. Predsedujoča država Evropske unije, da imamo 30. obletnico naše preljube Slovenije, da imamo v istem letu tudi, da bomo gastronomska regija, ne, Evrope in med drugim tudi še en projekt se nam obeta, Evropa Kantat, torej še v pevskem smislu. Kranjska čebela je najbolj iskana čebela v svetu, ponosno pripoveduje predsednik Čebelarske zveze Slovenije Boštjan Noč. In tukaj treba graditi na tem, da so čebele iz rojstnega kraja, Kranjske čebele, da imamo svojo blagovno znamko, da naredimo korak naprej, neko svojo celostno podobo. Zato sem tudi predlagal projekt Zlata čebela, kajti Zlata čebela kot slovenski projekt bi bila lahko promocija čebelarstva, promocija Kranjske čebele, kmetijstva. Gostje so si ogledali tudi lani odprt čebelnjak Kranjske čebele in park medovitih rastlin, ki sta spodbudila še večje zanimanje za čebelarstvo med najmlajšimi. Zdaj je tudi štartov krožek v šoli in je nad pričakovanje 20 krožkarjev. Kar je porok, da bo čebelarstvo v Višnji Gori in Ivanški občini živelo naprej. V Črnomlju bodo letošnji občinski praznik obeležili z 18 zelo različnimi dogodki. Mednje sodi tudi odprtje asfaltirane vinogradniške poti na Tanči Gori. Kot so ob slovesnem odprtju poudarili tamkajšnji krajani in lastniki zidanic, gre za 200 metrov vinogradniške poti, ki je zelo pomembna za vinogradnike, še bolj pa za dve družini, ki živita na tem območju. Ogromno nam pomeni, ker v bistvu živimo tukaj z možem, z Širko, ki obiskuje osnovno šolo, Loko in smo zelo, zelo zadovoljni in veseli. Malo za šalo, malo za res smo jo poimenovali cesto Modre Frankinje, je pa to nekaj res center Tančkogorske vinogradništva, ne? Kjer pa moram povedati, da tu zelo dobro uspeva ravno Modra Frankinja. Stroški asfaltiranja znašajo dobrih 13.600 evrov. Polovico denarja je zagotovila občina Črnomelj, preostanek pa so prispevali krajani in lastniki zemljišč ob poti, ki sicer še niso v celoti zadovoljni. Zadovoljni bomo, ko bomo naredili še prevleko. Upam, da nam bo uspelo to v tem letu, nekje v poletnih mesecih, ki bo bolj toplo. Sicer pa imajo na Tanči Gori še veliko drugih želja in potreb. Na sami Tanči Gori bi treba občinsko cesto asfaltirati Tanči Gora Stari trg, katera se vleče že zgodba 20-30 let. Treba urediti avtobusno postajališče, predvsem varnost za šolovezne otroke, ker jih zdaj pobira na cesti na ovinku, ni varno. Kot pravi Vranič, pa imajo veliko potreb tudi drugje v njihovi krajevni skupnosti. Na cesta v zadnjih letih je bilo storjeno skoraj nič. Od 21 vasi imamo samo eno vas, ki lahko rečemo do konca javna razsvetljava, druge vasi nimajo. Glavna prioriteta nam je pa kulturni dom Dragatuš zaradi naših po svetu poznanih društev Dobreča in folklore. Zgodba tega kulturnega doma je res dolga, predolga, dobiva že brado,
Moja ideja je, da bi dejansko pristopili k rešitvi, predvsem pa k odkupu tega doma in da se potem lahko kot lastnik lotimo te obnove celovite. Pravi župan, ki na osnovi sestanka s predsedniki krajevnih skupnosti ugotavlja, da je v občini veliko potreb. Kaj bodo uspeli vključiti v občinski proračun, bo znano sredi prihodnjega meseca. V Semiškem kulturnem centru pa so pripravili projekcijo dokumentarnega filma z naslovom Globoko v srcu jo čutim, ki govori o usodi kočevskih Nemcev, ki so 600 leti živeli na Kočevskem, edinstvenem 800 kvadratnih kilometrov velikem nemškem jezikovnem otoku, ki je segal tudi na območje današnje občine Semič. Avtorica dokumentarnega filma Anja Moric, ki se že od gimnazijskih let ukvarja z raziskovanjem kulturne dediščine kočevskih Nemcev, se je snemanja filma lotila. Zaradi tega, ker sem opazila med svojim delom, da je zelo veliko nejasnosti, da ljudje pravzaprav niti ne vejo dobro, kaj se je zgodilo in jih ta vprašanja begajo. Skozi pričevanja še živečih kočevarjev v Sloveniji in po svetu je v film strnila njihove spomine na otroštvo in leto 1941, ko je Kočevska pripadla Italiji. Kočevarjem pa je bila ponujena možnost, da se preselijo okolico Brežic, odkoder je bilo izgnano slovensko prebivalstvo. V želji po priključitvi k nemškemu rajhu se 11.509 kočevskih Nemcev odločilo za selitev. Po končani drugi svetovni vojni pa so ostali brez domovine in brez lastnine ter pristali v begunskih taboriščih v Avstriji, odkoder so se razselili tudi v Nemčijo, Kanado in ZDA. Predvsem je zanimivo to, da nekako ohranjajo v svojem spominu ali pa tudi v svojih navadah še nekako spomin na Kočevsko. Družijo se v številnih izseljenskih skupnostih in društvih, spodbujajo razmišljanje o stari domovini in ohranjajo identiteto kočevarjev. Recimo v filmu smo videli enega gospoda iz Amerike, ki ni bil star niti 30 let, ampak razlaga, da se še vedno čuti kočevarja in da je to del njegove zgodovine in da si želi te zadeve prenašati naprej tudi svojim potomcem. Ne. Vedno več jih tudi prihaja na obisk na Kočevsko, kjer iščejo svoje korenine. Tudi v Sloveniji, kjer je ostalo nekaj sto kočevarjev, v zadnjih letih ustanavljajo društva, zavode, folklorne skupine, ki raziskujejo in skušajo ohranjati kulturno dediščino kočevarjev. Stvari se mi zdi, da se razvijajo, žal pa je za nekatere stvari ravno to omenjeno stavbno dediščino lahko zelo hitro prepozno, ker se pač zadeve rušijo. Ne? Na semiškem območju je bilo nekdaj 34 kočevarskih vasi, danes je registriranih le še 9. Imeli so 16 cerkva, ohranjene so le 4. Pa še te niso označene, pravi Rosa Mohar, dobra poznavalka kočevarske zgodovine. Še ostajamo pri kulturi. Mešani pevski zbor Društva upokojencev Šentrupert je pred državnim kulturnim praznikom zopet povabil na čaj, na katerem so se z glasbenimi prijatelji in pesmijo poklonili našemu največjemu pesniku Francetu Prešernu. Že 9. leto so šentruperški pevci priredili osrednjo občinsko prireditev ob kulturnem prazniku. Tudi sicer so dejavni skozi vse leto. Nas je 16 članov, a ne, tega pevskega zbora in se pravim, in redno vadimo vsako nedeljo pol devetih, imamo po 2 ure skupaj, ne, tako da. Državni praznik kulture je zelo pomemben, seveda tudi v naši občini. Običajno mešani pevski zbor upokojencev pripravi to prireditev in seveda smo zelo veseli, da bomo lahko praznovali takole kulturno ta praznik. Najraje se predstavijo z ljudskimi pesmimi. Pogosto pa se deležujejo tudi raznih pevskih revij. Osebno zadovoljstvo, malo pa tudi za druge. Ne? Mislim, lepo je, da tu tudi zadovoljiš druge, ne? Ker rad poslušajo in sploh starejši, ne? Rad poslušajo te ljudske pesmi. Ne? V goste so tokrat povabili pevke Tavžen Troža, ki delujejo pod okriljem Društva podržajskih žena Trebelno. Toliko v današnjih novicah. Hvala za vašo pozornost in prijeten večer.